Ob letošnjem občinskem prazniku v Kostanjevici na Krki niso pustili pečata le nagrajenci, ampak tudi številni nastopajoči, ki so pod taktirko Lucije Kuntarič popestrili umetniški del dogodka. Rdeča nit je bila pravzaprav poezija Lada Smrekarja in tudi navdih sem iskala v njegovi poeziji, ki je bila interpretirana in pa v reki Krki. In to se mi je zdelo vse ta, ko tako lepo vse teče in ko si tako umiriš, ne, ob Krki, o poeziji. Ja, to je bila rdeča nit tega večera. Med drugimi so se predstavili pihalni orkester Kostanjevica na Krki, vokalisti in kitaristi Eva Hren, Marko Grahovar in Valentina Fink, plesalca Peter Fileš in Maja Pucel ter mladinska in članska plesna skupina Harlekin. Nothing.